Na najmanj in očitno bo temu tako, kajti Travis Gannon, ki je pripravljen, da nadaljuje to tekmo, ki se za zdaj ne razpleta prav dobro. Jansrud vodi, Fil je drugi, Rajhelt tretji. Genon, ki je bil včeraj na treningu nekoliko bolj zadržan kot Najman. 11. čas je dosegel. To, da pustimo Američane, znajo oni na tekmah pokazati največ, iztisniti iz sebe maksimum. Na ledeno strmino Travis Genong, ki ni daleč zadaj. Veliko bo odvisno od tega, kako bo odpeljal teh nekaj zavojev. Ja, mislim, da dokaj dobro. Zelo podobno kot Jansrud, ki je potem spodaj smučal nekoliko slabše. Poglejmo zdaj Travisa Genonga na Kramerjevem skoku. Tudi Genong daleč, to da pristal je bistveno bolje kot Najman. Slabe pol sekunde mora sedaj ujeti in primerjavi z Jansrudom. Travis Genong. Vmesni čas se ni ustavil oziroma ne vemo, kako hiter je Genong in uspel je. Travis Genong je premagal Jansruda po vsem tem čakanju. Res čestitke Genongu za odlično predstavo. Tule je šlo daleč, toda uspel je srečno pristati. Potem pa je v spodnjem delu proge prehitel Jansruda in takole Travis Genong slavi vodstvo. Tipično ameriško.